Odločitve so tiste, ki kreirajo naša življenja. V oddaji Klepet ob kavi predstavljamo rubriko Dobra odločitev. Boljše izbire za boljše življenje. Tudi sama se veliko krat znajdem v situaciji, v dilemi, kjer ne vem, kako odreagirati. A biti iskrena in mora biti neprijazna oziroma celo užaliti, prizadeti nekoga, sebe tudi v prvi vrsti in narediti mogoče celo dramo, ali pač se delati, kot da nič ni, pogoltant, bože, postiti in dejansko iti naprej. To vprašanje bomo danes zastavili izjemnemu človeku, ko sem brala informacije o njem, tudi na njegovi spletni strani, me je kar navdušilo, da imamo tako znanje dejansko v Sloveniji, pa pri tako mladem človeku. To je Dejan Jarič, doktor medicine in transpersonalni psihoterapeut, ki v svojo prakso uvaja zares najnovejše poglede, najnovejše tehnologije in za res napredne, napredne načine. Danes je v naši družbi, lepo pozdravljeni in dobrodošli. Dobrodošli. A boste vi meni pomagali zdaj rešiti to mojo dilemo? Kaj narest? Aj boš, da si iskren, pa prizadaneš nekoga, pa mogoče dramo narediš v tistem trenutku, ali se potegant nazaj, pa reči, bože, pa mogoče malo pod predpražnik, ali pa se delati, kakor da nič ni bilo. Definitivno je boljša ideja biti iskren. Torej, biti iskren, pristen, izraziti svoje pristne občutke in dejansko tudi svoje potrebe. Torej, kaj v bistvu si želiš? Ker jaz sem leta in leta tlačil svoje čustva, ker sem imel pač te vzorce, moram biti tiho, ne smem se izražati, ne smem povedati to, kar čutim. In to je seveda botrovalo na koncu depresiji, ker dejansko nisem v bistvu izražal svojih pristnih občutkov, potreb. In tudi zaradi tega sem dejansko imel to situacijo v mojem življenju. Ampak pravijo, ne se kregat, ne se dret, ne se jezit. To potem govori v bistvu ravno kontra temu. Točno tako je. Naša družba je žal v bistvu usmerjena v to smer, da dejansko vzgaja ljudi v neke robote. Torej so pač ljudje večinoma ovce v tem sistemu, dejansko morajo biti tiho, biti podrejeni, ubogat. To je sploh slovenski narod, mentaliteta tega naroda je, da so hlapci, dejansko ne se postaviti zase. Jaz se v terapijah individualnih srečujem vsak dan v bistvu s točno takimi mentalnimi vzorci. Moram biti tiho, ne smem se izražati, moram trpeti in tako naprej v odnosu. Ljudje ustrajajo leta in leta v nekih odnosih nekonstruktivnih, kjer enostavno trpijo, v sebi tlačijo vsa ta negativna čustva in na koncu to izbruhne ven kot bolezen tudi. To je danes, ja seveda, to je danes nova znanost, že dokazuje tudi. Zdaj začenjam povezovati stvari. Ne vem, če ste seznanjeni, Slovenija, podatki kažejo, da je na prvem mestu v Evropi po umrljivosti zaradi onkoloških bolezni, hkrati pa tudi ta močan vzorc hlapčevski, da smo tiho, da pa pust, pa ne, pa je to povezano? Definitivno, ja. Definitivno nova znanost epigenetike, v bistvu neurobiologije in tudi kognitivne, humanistične ter transpersonalne psihoterapije že danes v bistvu dokazuje, da dejansko vsa ta negativna čustva, ki seveda botrujejo na koncu stresu, to povzroča stres v telesu in vsi ti stresni hormoni, kortizol podivja in dejansko to povzroča na dolgi rok tudi bolezni na fizični ravni. Najprej se seveda spremembe dogajajo na subtilnejših telesih, torej na mentalno-čustvenem, na eteričnem telesu, na koncu to seveda rezultira v bolezni na sami fizični ravni, ker se nek gen, recimo tumor supresorski gen, ki normalno zavira rast tumorja, se ugasne, kakor da bi ugasnili luč in se ta kontrola v bistvu potem ugasne in to je signal, da se celica začne nekontrolirano deliti, na koncu dobimo tistega raka. Doktor Jarič, greva k vam. Nenavadno veliko znanja ste nabrali z različnih plati oziroma bom rekla raje različnih nivojev. Za štart, kot kar sva rekla, doktor medicine, potem transpersonalni psihoterapeut, omenili ste psihogenetiko, epigenetiko, vem, da zelo dobro poznate recimo tudi, ne vem, informacijsko tehnologijo. Kaj je skupni imenovalec tega nekih naprednih načinov? Kaj je skupni imenovalec tega? Zakaj tako široko?
V bistvu jaz sem bil vedno odprt za v bistvu napredne stvari. Ne? Že kot študent medicine sem se v bistvu zanimal za meditacijo, a ne? In tako naprej. Jaz že 20 let meditiram, recimo transcendentalno meditacijo sem začel, a ne? In ta me je potem popeljala na pot nekega osebnostnega duhovnega razvoja, če lahko temu tako rečemo. A ne? In dejansko vem, da ukvarjanje samo s fizičnim telesom je premalo. Ne, potrebno je dejansko malo bolj poglobljeno pogledati na situacijo, ker ljudje smo v osnovi duhovna bitja, ki imamo fizično telo in um. A ne? In vi ste doktor medicine, ki Seveda. To govorite. Ja. Kako vas pa kolegi sprejmejo, glede na to, kaj govorite, kaj učite, na kakšen način celostno pomagate ljudem? Nekateri so seveda za, me podpirajo, nekateri pa seveda so ortodoksni zdravniki pač in gledajo samo fizis, samo tiste mehanizme v celici in tako naprej, ko pač deluje po teh zakonih Newtonove fizike, a ne, kar je pač vse ok, a ne, nič narobe s tem, ampak dejansko mene zanima pač nekaj več. Ano? Kar jaz vidim je, da ste izstopili mogoče zgolj iz tega, da pomagate ljudem, kadar je že prepozno, mogoče kadar se pojavi že na fizični ravni in pomagate ljudem, da lahko prepreči če mogoče sami že določene zadeve. Tukaj vidim, da tudi seminar pripravljate. Kakšen seminar je to? Zdaj, čez nekaj dni, dober teden. Tako je. Gre za v bistvu seminar nenasilne verbalne komunikacije. A ne? Gre za seminar, kjer dejansko pomagamo ljudem, a ne? Da oni lažje izražajo sebe. Torej, to, kar oni čutijo pravzares v srcu. A ne? Svoje občutke, svoje potrebe in tako naprej. A ne? Torej, jim pomagamo na tej poti. A ne? Ampak, a ni smešno, doktor Jarič, da moramo zdaj ljudi učiti oziroma, da se moramo ljudje naučiti, da smo to, kar že itak smo, pa to, kar smo se že kakor rodili. Meni se zdi to ironija, no? Se strinjam, ja. Po eni strani je, ampak po drugi strani pa, če pogledamo, kakšno vzgojo smo večinoma imeli vsi v otroštvu. Ne? Sej, vsi izhajamo iz nekih družin, kjer dejansko ni bilo pač varno izražati čustvo, ni bilo varno se izraziti to, kar ti si, a ne povedati v bistvu svetu to, kar si, a ne, tako da je v bistvu dost logično, a ne, da smo mi odrasli v neke robote sprogramirane, a ne, in dejansko živimo svoje življenje po nekih vzorcih družbe, okolja, a ne, kakor so nam drugi sugerirali, a ne, in zdaj jaz pomagam ljudem pri ozaveščanju, soočanju s tem, a ne, da oni torej poglobijo realnost glede te situacije, da dejansko ni treba tako živeti. A ne? Ker ljudje v bistvu se sploh ne zavedajo, kaj sploh hočejo v življenju. A ne? O ja. Ja. Tukaj vidim, da predavate in sodelujete tudi z Inštitutom transpersonalne psihologije, genetiko, epigenetiko, neurobiologijo, vse to so novi izrazi. Nove znanosti. Nove znanosti, ki bodo pa čez nekaj let vendarle zelo blizu nam vsem. Zanima me, v vsem vašem procesu izobraževanja in na medicini in potem v vseh teh vejah, naprednih in tako naprej. Kaj je bil vaš največji aha moment? Zanimivo vprašanje. Ne? V bistvu sem ugotovil, da so vzroki za vse moje težave bile vedno v meni. Ne? Torej, vsi vzroki so bili vedno že noter, a ne samo dejansko dostopati, nisem mogel brez teh znanj do njih. A ne? Tako da to je tisti ključ. A ne? Torej, jaz vedno poudarjam, ne moreš drugim pomagati, če sam nisi svoje sence spucil. Senca po Jungu, a ne? Je tisti ključ, v bistvu tisti vzrok vsega. A ne? Ker dejansko pomagati drugim, brez da si spucil svojo senco, ni mogoče. Ker ti ne moreš drugemu videti, ki ima neko težavo, če sam nisi šel čez njo. A ne? Kar je logično. A ne? Tako da tukaj v bistvu je osnova delo na sebi. A ne? To jaz vedno poudarjam. Vse, kar bomo naredili na sebi, a ne? To je večno. A ne? Vse te avte, vse hiše, ki si bomo zgradili tekom življenja, to ne bomo nesli s sabo. A ne? Tisto zavedanje, torej stanje zavesti, ki ga v bistvu mi imamo, to pa dejansko je zavedno z nami in ostane. Jaz mislim, da se bomo udeležila tega seminarja vsekakor. Se mi zdi, da vsi to rabimo, da se bolj pristno izražamo. Super. Povezava torej obstaja med našimi čustvi, med našimi možgani, v našem telesu. Se pravi, tukaj je neka povezava body-mind, kot pravijo in pišejo v drugih knjigah. Tako, definitivno. A ne? Že placebo efekt, če pogledamo, a ne? Dejansko, če ti verjameš neka zadeva, da ti bo pomagala, v določenem procentu tudi pomaga. A ne? Tako, definitivno, moč misli je tukaj zelo pomembna. A ne? Ampak še nekaj me zanima. Recimo ta seminar, ki bo zelo kmalo nenasilne komunikacije, a ne? Ampak če jaz govorim
in izražam moja čustva, ne? Bo je mogoče, kakšen mu se zdela agresivna, ne? Ja, v bistvu gre za tukaj za to, ne, da mi sicer izražamo čustva, ampak na nenasilen način. Na ljubeč način. Tako, a ne, da ne prizadanemo. Mislim, se mi sploh ne moremo drugega prizadeti, ker je vsak odgovoren v resnici za svoje čustva, a ne, in za svoje občutke, a ne. Ja. Torej, mi ne moremo direktno v nekomu sprožiti jeze, zamere, ja, agresije, če to že ne bi bilo v njemu, on ne bi tako reagiral. Recimo, ne? Če gre meni nekdo na živce, ja, ne, ja, pa bom namesto, da mi rekla njemu, pa dej, spel se mi že nekam, tukaj mi greš na živce, da te ne morem prenašati več. Če mu rečem, veš, jaz se ne morem več prenašati, ful mi greš na živce, a lahko greš stran. A to je zdaj to? Ne, v bistvu ne, ne. Okay. Gre za to, da v bistvu mi govorimo o sebi. Ne okay. etiketiramo drugega, kaj je z njim narobe, a ne. Torej, se pravi, ti mi greš na živce, tako. Ti... Aha. To je razdiralni jezik, a ne. To aha. bomo na seminarju razdelali, a ne. Vse v bistvu elemente razdiralnega jezika, recimo etikete, nalepke, a ne, kar dajemo drugim, a ne, okrivljanje, vrednotenje, ti si slab, jaz sem dober in tako naprej. Ja. Ne gre za to, a ne. To je vse na nivoju uma, torej mentala, a ne. Torej, če zdaj ne smemo uporabljati tega, ob tebi se počutim zelo razdraženo. Ja, recimo ob tem, ko vidim, da reagiraš tako in tako, a ne, ja, imam jaz občutke jeze, razočaranja, mogoče prizadetosti, uh-huh, ker mi je pomembno kaj, recimo, kaj vam je pomembno v tej situaciji, a ne, pa uh-huh, neka potreba, ja, da vas ni bila zadovoljena. Ampak recimo, na taši način ne bomo iz druge strani potem dobili napada nazaj, ne? Ne, ker bomo v bistvu govorili o sebi, ne bomo govorili, kaj je z človekom narobe, torej ga ja. Ne bomo napadli, a ne, koliko je on smoten, koliko je nič vreden, koliko se ne zna obnašati, a ne, ampak bomo dejansko govorili o sebi. Torej, ja, o naših občutkih in o naših potrebah. Torej, kaj je nam prav zares pomeno? Recimo, mogoče je vam manjkalo spoštovanje. Ja. Pa se niste počutila spoštovana, a ne? In zaradi tega mogoče ste reagirali tako, ker je on tako ravnal, a ne? Uh-huh. In tole gremo ping-pong, a ne? Če na nivoju mentala, uma delujemo, to nikoli ni konca. In to v odnosih partnerskih. Jaz to delam partnerske terapije, ne? Ja. In v odnosih dejansko ljudje sam ping-pong špilajo, ne? Ti si kriv, ne, ti si mi to rekla, vraži ne, ples. Ne. Tako, tle ni nikoli konca, ne? Yeah. Še eno vprašanje imam. Doktor medicine, transpersonalni psihoterapeut, predavatelj vseh teh novih znanosti. Ali je res, kar rečejo, da vsi terapevti v osnovi rešujejo svoj problem? Do določene mere je, a ne? Ker dejansko ne? Ti ne bi šel verjetno ta poklič, ne bi neke svoje frke hotel razrešiti. A ne? Ja. In tudi jaz priznam, jaz sem imel svoje težave normalno in sem jih preko teh tehnik tudi razrešil. Jaz sem preko 500 terapij na sebi naredil, individualnih seans preko mojega kolega, a ne? In dejansko sem mogel svojo senco najprej spucati, če bi sploh hotel nekomu prav zares pomagati. A ne? Ker danes obstaja v Sloveniji ogromno terapevtov, ki dejansko so kvazi terapevti, a ne? Pomagajo pač ljudem, okay? Ampak dejansko ni to, ker sami niso razrešili svoje sence in potem prav zares dolgotrajno trajno ne moreš pomagati. Ali lahko terapevt, ki sam sebe ni rešil, tako rekoč, a lahko škoduje? Lahko tudi, ja. Če seveda nima dovolj znanja, izkušenja, ne, s področja dela na sebi, lahko dejansko naredi več škode kot koristi, ja. S kakšnimi težavami se ljudje oglasijo pri vas, pridejo na vaša svetovanja? Sami ste se soočali z depresijo, pravite? Tako, tako. Jaz sem v gimnaziji, recimo, sem imel že epizode depresije, a ne, je bilo zelo hudo, takrat sem se začel tudi z meditacijo ukvarjati, a ne, in dejansko iskati odgovore, bentiš, zakaj, ne, jaz sem bil vedno odličen, vse super, najboljši v šoli in tako naprej, a ne, ampak zakaj za vraga sem jaz nesrečen, zakaj sem tako žalosten, a ne, in sem pač začel ugotavljati vzroke, a ne, za to moje stanje in sem gotovil, da dejansko so vzroki vedno bili noter v mene, ne, ker sem jaz tlačil ta čustva, ne, zaradi nekih situacij v družini, karkoli se je pač dogajalo, ne, sem jaz to vse, to žalost potlačil in to je enkrat se pač moralo udariti ven, a ne, se je pač izrazilo v obliki depresije, ne, pač rečemo ta klinična diagnoza. To je samo globoka žalost, nič drugega, ne. Globoka žalost. Tako, tako, a ne. In tako da soočam se v terapijah z takimi situacijami, recimo, a ne, potem pridejo ljudje v bistvu z situacijami, težavami v partnerskih odnosih, a ne, težave v komunikaciji starši, recimo, a ne, in a tako naprej. A se težave v partnerskih odnosih začnejo reševati najprej pri enemu človeku, da sam pri sebi najprej razrešiš, pa potem v odnosu? Ja, v bistvu je tako, no, jaz delam tudi individualno, kakor skupinsko, torej ja, za dva, a ne, za svetovanje za pare in pomembno je, da vsak dela na svojem kejsu, a ne, torej na ja, svojem primeru, a ne, ker problem je tako, ker prijata dva, a ne, iz različnih družin, a ne, ja,
on je iz te družine, ona je iz te družine. Vsak s svojim ranom. Tako, ne, vsak svoje rane, recimo, mogoče ima ona težavo z očetom, on ima z mamo, ne, in se najdeta dva, ki pašeta skupaj. Ja. Ne. Logično, ista bolečina je, ne, in to pretegne, v bistvu mi se zaljubimo v to bolečino pravzaprav, v odnosu. Ne. Wow. Ja, in to nas pretegne nezavedno, seveda. Ne. In potem igramo te iste vloge, iste drame, kot so nas starši živeli, igramo v partnerskih odnosih. Ne. Na vaši spletni strani sem imela kar nekaj časa, sem preživela zaradi tega, ker vidim, da imate veliko programov, kjer ste pravzaprav združevali različne nivoje in imajo zares kakor nek celostni, holistični pristop dejansko na človeka. Predvsej hitro ste začeli s svojimi programi tudi, s katerimi pomagate ljudem. Ja, dejansko že nekje 10 let izvajam različne seminarje, osebnostne duhovne rasti, ne, nenasilne komunikacije. To bojo ljudje težko verjeli, ker po mojem mislijo, da 10 let nazaj ste bili še v Planicah. Ja, v bistvu sem dost kmal začel, ne, dost ljudi ne verjame, recimo pa grem predavat nekam, ne, pa si na začetku mislijo, mi iskreno pove, kaj bo zdaj ta mulc men predavo, ne, v tem smislu, ne, ampak potem pa, kad začnem mogoče kaj govoriti, pa povedati, pa sami rečejo, joj, nisem si predstavljal, jaz bi kar se naročil na terapijo, ne, tako da ni pomembno, koliko si star, pomembno je zavedanje, ki si ga ti v bistvu naredil že do zdaj v tem življenju, a ne, torej to delo, ki si ga naredil, ki ga večina ljudi pač ne naredi, a ne, večina ljudi si laže, non stop beži od samega sebe in igra vlogo žrtve, ne, drugi so krivi za moje težave, ampak vemo, ko s prstom kažeš na drugega, trije prsti kažejo nazaj. Torej, ti si ta, ki se mora spremeniti. Vsi smo si ogledala, to vemo. A ne? Torej, če nam nekaj na drugem moti, moramo to pri sebi spremeniti. Ok, seminar ne nasilne komunikacije in super, super, super. Ampak po vašem mnenju, a so situacije, kjer pa moramo udariti po mizi pa reči, ej, zdaj pa dost. Točno tako, ja. Obstajajo tudi situacije, ko dejansko, a ne, dejansko moraš postaviti meje ljudem. A ne, ko dejansko ljudje ne razumejo na drugačen način in takrat je na mestu tudi, da dejansko jasno se izraziš, postaviš meje in je to tudi ok, nič narobe s tem. A ne. Seveda še vedno na ljubeč, empatičen način, ampak jasno in odločno. A ne. In to tudi ljudem povem, ko svetujem v terapijah. A ne. Dejansko včasih treba. V vseh teh letih že 10 let prakticirate, izvajate ljudem, pomagate s svojimi programi, svetujete jim različne stvari, ki jim resnično lahko pomagajo ravno zaradi tega, ker je na večjih nivojih. Iz kakšnimi problemi največkrat pridejo, česa je največ. Sama recimo, kolikor opažam, se pogovarjam z drugimi terapevti, teh pa tudi bipolarne motne, pa te narcisoidne osebnostne veliko, motne, ne. Da je veliko. Kaj vi vidite, česa je zelo veliko, pa kje lahko vi najbolj pomagate? V bistvu ni zdaj tako, da bi rekel, tle lahko bolj pomagam, tle mena, ne. Dejansko je v bistvu vzrok je vedno v ljudeh in če so ljudje iskreni do sebe, vedno pravim, a si iskren do sebe, si se pripravljen soočati z vzroki za svoje težave, a ne. Si vsaj malo pogumen, ne, želiš malo pogledati v sebe, v svojo lastno psiho, ne. Če je to, potem je človek pripravljen, ne. In jaz ga vedno to predno ga spremem na terapijo vprašam, ne. Torej, če se je pripravljen soočati, ker ta terapija je dejansko zelo napredna in ni za vsazga, a ne. Ljudje pač nekateri nočejo. Je pa če je fajn bežati pred sabo. Seveda, ja, seveda. Navidezno je fajn, ne, ampak na dolgi rok seveda to povzroča hude težave. Ne. Jaz vam bom nekaj povedala. Ne vidim, da bi imela kakršnekoli motnje, ne, take težke, pa depresije, pa schizofrenije, pa ne vem kaj še vse, ampak vendarle vsake tuk časa pa grem na kakšen pogovor terapevtom. Tudi k vam bi prišla. Pa mi včasih kdo reče, pa ko pa je s tabo narobe, kaj ti pa ni jasno, kaj pa zdaj hodiš dejansko terapevto, ker se jim zdi, da takrat, kadar je zelo, zelo hudo, kadar so že v taki depresiji, da se več ostati ne morejo iz postelje, ali pa v taki maniji, da more policija zraven prideti, šele takrat imamo občutek, da je pa čas, da se gremo z nekom pogovoriti. Ja, ljudje imajo še vedno tak negativni prizvok, ne, zdaj grem pa se eno psihoterapevto. Ne. V Ameriki recimo ima vsak svojega psihoterapevta, ni nič takega, to kolikor imaš svojega osebnega zdravnika, imaš tudi terapevta. Ne. Je to nekaj normalnega, naravnega, pri nas smo še ene 30 let za razvitim svetom, tako da bo trajalo še nekaj časa, da se bo to nekako sprejelo. Se pravi, ne rabi biti s tabo nič narobe, ker jaz grem redko kdaj frizerki, ampak grem pa zmeri eni in isti. Ja, ne? Zdaj pa na pogovor, ker se mi zdi, da določene vzroke, ki se pogovarjam sama s sabo ali pa zapisujem, se mi zdi, da skrivamo sami pred sabo.
Ja. Če imamo enega terapeuta, ki nam postavi ogledalo, lahko hitreje verjetno napredujemo, ne? Sploh pa z vašimi tehnikami. Definitivno hitreje, ker v bistvu sami sebi dostikrat zlažemo, ne? Zato ker pač imamo obrambne mehanizme, a ne? Zanikanje, ja. Potlačenje in tako naprej. A ne? Ja. In zaradi teh obrambnih mehanizmov mi v bistvu potlačimo neke, wow. situacije, a ne? Kar nas seveda boli. A ne? To je samo beg pred bolečino, nič drugega. Obrambni mehanizmi nas ščitijo, navidezno ščitijo, a ne? Na dolgi rok nam dela to težave, ampak nas navidezno pač ščitijo. Najlepša hvala, dr. Jarič. Vi pa, spoštovani gledalci in gledalke, vprašanje dneva. Kaj si lažete danes? Že ta pogled mu pove, da je to zadeva, kjer se lahko giblje in telovadi hkrati. Torej, predvsem je namenjen telovadbi, gibanju in masaži stopal, torej noga.